pripravili madeže, ki se nam veliko krat dogodijo v domačem okolju ali v službah, tako da bomo prikazali, kako očistimo različne madeže, pa da ne potrebujemo nobenih kemičnih čistilnic, čistila imamo pri roki doma, samo malo moramo pomisliti in lahko to brezhibno očistimo s kratkimi triki. Tako, zdaj vam bom pokazala, recimo najpogostejši madež, to je kava, ker tukaj le na eni bluzi, jo bomo polile, spodaj bomo dodali eno krpico, da ne bo miza mokra, da popivna jo. Poglejte, takole je kavni madež. Zdaj, najhitrejše je to, da ga mi popivnamo. Takole s krpo ali pa s kakšno kuhinsko brisačko popivnamo. Potem hitro alkoholni kis, polijemo po madežu alkoholni kis, takole, ni potrebno prehudo, zopet popivnamo, takole, pogledajte, koliko je šel že ta madež se odstranil, takole, evo, potem poškropimo z detergentom za pomivanje posode, in enostavno speremo z vodo. Speremo z vodo, malo podrgnemo, ne? In madež bo šel hitreje stran. Če ne gre zelo hitro, pomembno pa je, da čim prej madež, ko se nam pojavi, ga tudi saniramo. Poglejte, koliko se je že madež odstranil. Postopek samo ponovimo, zdaj pa če damo oblačilo v pralni stroj, dajte, kako gre to super hitro dol. Podrgnemo. Če so pa madeži zastareli, vam povem, da to namočite za 10 minut, pustite in šele potem očistite. Dajte. Še malo čisto, tako da ne potrebujete. V parih minutah, evo, to je en tak madež, ki ga popivnate in ali pa daste potem samo prat, pa bo šel popolnoma skozi. Naslednji madež, ki se nam zelo pogosto dogodi, je olje. Olje, to je čist ta kuhinsko olje, pogledajte na lepo obleko. Bomo dali kar takole olje. Zdaj, kaj imamo ženske zelo hitro pri roki? Vložilne robčke ali čistilne robčke za čiščenje rok ali po obraza. S tem podrgnete, danes je pa zelo priročno razkužilo za roke, ki je zelo aktualno, ne, pogledajte, kako gre. To samo morate biti majčkeno vztrajni. Če je dalj časa, alkohol po. Vidite, vedno spodaj si postavite krpico, da ne boste še na drugo stran ga prenesli, če čistite tako. Poglejte. Potem samo splaknete z vodo, zaradi tega, ker ostane bel krogec. Samo z vodo in boste imeli to očiščeno. Druga zadeva lahko tudi z alkoholom. 100% alkoholom grejo masni madeži vsi stran. Če nimate alkohola, tudi detergent za pomivanje posode. Tako da, če boste tukaj le vztrajni, počakate, da posušite trdovratni madež dvakrat. Vsaj dvakrat. Bodite vztrajni. Gre sigurno stran. V redu? Naslednji tak madež, ki se nam zelo rad dogodi, je tale madež od olja bučnega. Ta je zelo trdovratni madež, ga bomo dali, gledajte, takole na eno srajco. Ravno tako, vlažilni robčki, če nimate nič drugega pri roki, zdrgnete, najprej zdrgnete. Poglejte, koliko je šel že stran, da odstranite maščobo,
Zdaj, naslednja faza, ravno tako, z čistilom za pomivanje posode. Poškropite in zopet zdrgnete. Kadar drgnete z belo krpo, nespisano, da vam bo barva ostala na oblačilu. Poglejte, koliko je že. Zdaj nekateri trdovratni madeži, kot je tudi tole bučno olje, vsi imamo težave, potem samo sperete z vodo ali pa date preprosto prah. Zastarel bučni madež, ravno tako takole naredite, pustite z detergentom 10-15 minut. Potem operete in če še vedno ostane madež od olja, zelenkasta barva bučnega, en tak zelo enostaven trik, postavite to oblačilo na sonce, da sonce posveti vsaj pol ure. Sveti na oblačilo in ta madež bo zginil. Popolnoma izginil. Toliko za danes, morda drugič še kaj več. Hvala lepa.